V osnovi je važno, da vsakič najdeš črno, ostale stvari so razpoložljive. Vse, kar šteje, je pomanjšano in malo številno. 5 slišanih stavkov, ostalo je zato, da prostor ni kot kakšna rdeča puščava. Prvič, pridi malo sem, no? Drugič, spet te nisem uspela videti. Morda je po pravici povedano bilo, spet sem te zamudila, ampak to je eno in isto. Tisto, kar mora razpršeno v nebo. Tretjič, ti si sploh ne upaš gledati v oči. Ženske pokleknite, ampak ne se zaljubljati. Z Dejanom v Kalčetu iz naših pogledov možičke utopiva. Potopljači obstajajo, kjer zvok počaka. Četrtič, danes se vsi nekam ljubčkajo. Obsedel sem z vrtoglavico in že predolgo nisem napenjal mišic, ker never is tired as when I'm waking up spominja na stvari, ki se imajo zgoditi v 2 pomladnih mesecih, ki jo je strah. Potem mi je bilo vseeno. To vsekakor ni eno in isto, ampak v kosu, ki gleda na svet kot žaluzije. Naslednji dan in kup malenkosti. Zaspal pod ubit. Ob 8 faks, 2 pozabljeni knjigi. Poskrbite za uboge. V rokah sem po zmagi držal šampanjec, v katerem bi stal že manjši otrok. Če ne bi za steklom potemnel, potem bi ga imeli v kleteh starih šol, kjer so prepovedi in kazni. Jadral sem sam. Od Izole do Bernardina se po jugu dvigne Dženovo in Vinče prekriža. Hočete biti hitri ali kaj? Valjda, da ni simpel. Simpel je obnemeti in imeti vrtoglavico, ne pa čutiti morje in obremenitve. Na jadrnice deluje toliko sil, da je izničenje magija. Če stvarno, se gre samo eksaktno. Petič, poslano 1. aprila ob polnoči 52 minut in 47 sekund. I'm so fucking drunk. Miss you. Najboljše punce na arhitekturni fakulteti v Bukarešti morajo res biti nore na tiste njihove pariške frigoje. Umetnike naseliti v tovarne je čista polucija punce. Mi smo kot Braco in Tomaž, vi pa plej in sploh ne vidite, kako smo mladi, žalostni in zaljubljeni, pa sploh ne vemo, zakaj.